Krst je naš. Pozdravljeni v novi oddaji Petkov Extreme. Petkov Extreme, dobro, Da. tudi z moje strani. Današnja oddaja bo potekala v spet čist nekem drugem zadevah, kot je bilo prejšnji teden, in to so To so meje Republike Slovenije. Historično ozadje, ki se skriva za mejo Republike Slovenije. Se pravi, mi bi mogli imeti več ozemlja, ker so nam vsi pokradali vse. In to boš danes povedal. Jej! Ne glih, ampak ok. Ja, malo Si Slovenci moraš tako gledati, tudi če ni prav. Moraš tako. Ja. Ukradali so nas vse. Tako je. Slovenija bi mogla biti čez celo Evropo. Do Minhna je Slovenija. Pa dol do Sarajeva. Pa še naprej, ja. Ja. Zdaj, čez par dni je dan državnosti. Ja. 26. 26. Ja. decembra. Decembra, ja. Ja. Ne oktobra. Ja, in je čas, da se, in se A ni bomo nekaj 4. julij? naučili. In se bomo nekaj, ja, ti imaš majico tako. Ja, Uh, sam res. in se bomo nekaj naučili o naši domovini, se pravi, vsi se zikar že daj vprašal, zakaj so meje tam, kjer so. Ja. Pa tudi Pač so. kakšen drug. Ja, ampak vsak odsek ima neko svojo lastno zgodovino, Aha. ki se zelo, in je zelo zanimiv. Moram povedati, da je to, kar bom danes govoril, bo zelo poenostavljeno vse skupaj. Tlele bi lahko ogromno govoril v vsakem odseku, ampak enostavno ni časa. Plus, ja, treba je povedati tako, da vsi bomo približno razumeli poenostavljeno. Tako. Skratka, Pa najbolj kar najbolj začne. začnemo. Tako. Tako. Najprej se bomo lotili meje, se pravi te naše najdaljše meje s Hrvaško. Ki je dolga koliko? Nekih 700 km. To kar neki dele blabetaš. Realno, jaz sem se pozanimal in realna dolžina je 367 na podlagi 500. Aha, Minus 100 ok. plus 300. Tako da sem zdaj vse zmedel, tako da noben ne. No, ok, tam nekaj. Ja. Ne bojo, da vse meje Republike Slovenije so sicer zelo mlade, čeprav se vse opirajo na neke stare upravne meje, se pravi iz prejšnjih časov. Ja, tale, se pravi, ta meja s Hrvaško je v osnovi že nastala v 10. stoletju, namreč ja, to je bila meja rimsko-nemškega cesarstva z Ogrsko. A pa čisto ista meja je bila. Čeprav ne, tale zemljevid, ki ga zdaj vidimo, je po 12. stoletju, zato ker s prodorom Kranjske v 12. stoletju je, se pravi, Kranjska dobila Belo krajino. Okay. Torej, Potem kasneje. tako, se pravi, tale naša meja na jugu. Kje bova začela? Začela bova Na na začetku. te kritične točke, bomo tem rekli, jih je kar nekaj. In začeli bomo, kje je seveda tam najbolj konfuzni meji, o tem, kjer nas Morje. najbolj govori Istra. Res je. Tako. Zdaj, Kje je točna meja? No, daj povej realno, kje je točna meja za morje? Kje bi mogli iti? Kje mora iti? bomo povedali to. A bomo vprašali, ok. Sorry. Najprej hitra zgodovina Istre, to, da bomo vsaj orientirali se malo. Se pravi, več kot pol tisočletja je bila Istra pravzaprav del je bila del Beneške republike. Se pravi, samo ta notranji del pa je bil del rimsko-nemškega cesarstva. Beneške republike je bilo konec leta 1797 in potem se je v nekem kratkem časovnem Zgoraj je obdobju bilo konc? Francozi, ki so ustanovili Ilirske province. Okay. Zakaj pa niso Italijani, Benečani? Je zato, ker so premagali Benečani. Kdo? Napoleon. To sem hotel slišati, da vidim, če veš. Okay. Yes, In skratka, od leta 1809 do 1813 je Istra prvič bila spet po dolgem času združena v neko upravno enoto pod, smo rekli, ilirskimi provincami. Kot samostojna dežela pa je šele nastala leta 1849, namreč
Slovenija, današnja slovensko ozemlje je bilo razdeljeno do konca prve svetovne vojne na, se pravi, dežele, Kranjska, Štajerska, Koroška, Goriška in Gradiška, mesto Trst in pa Istra, kot smo rekli, nastane zelo pozno. Zdaj pa meja. Zdaj tukaj meja je zelo konfuzna, ne, kot smo rekli. Tukaj se meja ni mogla opreti na nobeno upravno mejo, na karkoli. Zakaj? Ker smo rekli, da je bilo toliko in toliko let, stoletij, tukaj sploh ni bilo tega, ni bilo to pod bodi se Avstro-Ogrsko kasneje. Pač vse je bila Istra. Ne? Vse je bila Istra. Ne? In tudi prebivalstvo, ki se tukaj je bilo večinsko romansko in pa tisto, ki ga ni bilo toliko slovansko, oni se niso mogli deliti recimo na Slovence pa Hrvate, toliko, ker so se lahko na drugem ozemlju. Zakaj? Glih zaradi tega, ker je bilo toliko romanskega prebivalstva. Oni so bili v večini in ta je bil nek njihov skupen sovražnik, ki so se mogli zoprstaviti proti njemu. Ne? Oni so skupaj držali, zato so se oni tudi sami sebe konec koncev pomenovali Istrani, pa preprosto Slovani. In ne kot Hrvati pa Slovenci. že po kakšnih, se pravi, po drugih krajih. Ne? Kot smo rekli, šele v 19. stoletju se pa začne neka narodna divergenca, da so se začeli čutiti to nacionalno gibanje, ki takrat je nastajalo, so se pa začeli počasi zavedati, ne, kdo je Slovenc, kdo je Hrvat, ampak vseeno ni bilo toliko izrazito kot recimo na Kranjskem ali pa kjerkoli drugod. Treba je pa še nekaj povedati, kot smo že omenili, večino je bilo tukaj romanskega prebivalstva, se pravi kasneje Italijani, in mejo so potegnili nekje na približno, ne, ker niso točno vedeli, nekje recimo za njih po sredini je bilo tukaj, kjer je. Ne. Namreč, zakaj je meja na Dragoni nastala? Leta 1846 je tako imenovan Černikov zemljevid prvič tukaj potegnil mejo, čemur je delno ga je posnel tudi Peter Kozler. To tezo so pa kasneje, se pravi, potrdili tudi zgodovinarji in pa jezikoslovci v 19. in 20. stoletju. Ampak kot smo rekli, vsi so približno potegnili nek približek. Zakaj pa niso točno rekli? Zato, ker se niso nasebali glih zaradi tega, ker niso točno vedeli, kako bo. Ampak to pol kasneje, zakaj niso? No, bomo še malo kasneje prišli. Ko je bila enkrat meja potegnjena, se začne spet ta divergenca, se pravi, južno od Dragoni so se začeli seliti Hrvati, severno pa Slovenci. In tako je neka jezikoslovna meja približno nastala. Po drugi svetovni vojni, leta 1945, je pa to postala tudi administrativna meja. In ko je bilo to potegnjeno, je tako nekako ostalo. Moramo nekaj povedati, ves ta del, vsa Istra, malo bolj severno, ni bila takoj del Jugoslavije, ampak je bila del STO, se pravi, je bil samostojen, svobodno državsko ozemlje, ki je pa po drugi svetovni vojni do 1954 obstajal, po 1954 ga propade, nekaj dobijo Italijani, nekaj dobijo Jugoslovani in meja pač ostane kot je. 2 leti so jo sicer še spreminjali, nekaj zaselkov je prišlo pod Hrvaško, nekaj pod Slovenijo, nekaj so to z referendum išli, ampak po letu 1956 pa ne več. Še leta 1957 pa so stedli Savudrije, ker so se spet bolj so se počutili Slovence in so dali prošnjo, iz peticijo so prišli v Ljubljano, da bi se oni pridružili pa piranski občini. Ne. In če bi se pridružil piranski občini, ker alternativna meja je bila, da bi še tukaj malo bolj južno, pa da bi dobili Savudrijo, Kaštel pa še neke druge vasi, ki so danes pod Hrvaško, ne bi imeli težav z odprtim morem. Namreč takoj bi imeli odprto more, pa še malo več obale bi imeli. Ampak v Ljubljani so jih zavrnili in kdo je bil to? Kardel, menda, jih je pregnal s pisarne, ampak treba je nekaj se zavedati. Ne. To je bilo vse Jugoslavija. Takrat ni noben pričakoval, da bo čez 30-40 let pa tukaj neka državna meja. Ne. Kot vse je bilo to naše. Jugoslovansko. Ja, tako. Niso neke potrebe konec koncev čutili za to. Ne. Ampak pač danes je težava. Kaj bi bil problem, da bi takrat rekel, ja, pa ne bo to slovensko in je to, pa bi imeli ne problema z to morsko mejo. Ja. Ni sam problem morska meja, problem je tudi
nekaj za tri vasi so dostopne samo z hrvaške strani, naprimer Joras. Aha, ja, najbolj zanimivo. Ja, in pa ta odprto more, ker danes nek na sredin poteka, sredin Piranskega zaliva poteka ta meja, oziroma se še nismo zmenili do danes. Pa tudi ne vem, kdaj se bomo. Tako. Ok, Ok, no to je bilo približno Istra, kako Na in hitro, zakaj, zelo na hitro. Zdaj se pa lotimo drugega dela. ok. Če sledimo slovenski hrvaški meji proti vzhodu, takoj naletimo že na to drugo sporno točko, to je, Dobro. ja, kot smo rekli, območje Prezida pa Čabra, to je Pretransko in A tukaj je Čabransko. kakšen problem bil? Tukaj je bil problem hujši, kot je naprimer v Istri, ampak Aha. tega veliko ljudi ne ve. Jasno. Ta domovina je domovina Petra Klepca, se spomniš, si bral Ja. to v šoli? V osnovni šoli. Tako. Ja. In se pravi, ves ta del, približno takole, je bil del Kranjske. Ok. Potem pa ni bil več. Zakaj ne? Kaj se pa poglejmo, zakaj ni bil več. Najprej si tale del, ki je danes pod Slovenijo, si je v 16. stoletju nezakonito pridobil en hrvaški plemič Frankopan. Kasneje v 17. stoletju pa je ta del, ki je danes pod Hrvaško, si pa pridobil tudi hrvaški plemič Peter Zrinski in je tukaj na meji današnji je ustanovil naselje Čabar. To območje je bilo zelo bogato z železom, zato je naselil sem koloniste, ampak ti niso prišli z juga, ampak so prišli iz današnjega slovenskega ozemlja in sicer med trikotnikom Tolmin, Idrija in pa Škofja Loka. To se še danes opaz v priimkih, v teh hišnih imenih in pa tudi toponimih, naprimer tukaj imamo hrib pa las, to so toponimi, ki Hrvati ne poznajo, ampak so slovenske besede, ne, ampak obstajajo tukaj. Čeprav so Slovenci tam živijo, realno. Kajkovci, oni so Hrvatje, ampak narečje je kajkovsko, se pravi, sicer zelo podobno slovenskemu, ampak oni so še zmeraj se imajo za Hrvat. Aha. Se pa zavedajo svojih slovenskih korenin. Aha. Se bomo tudi nekaj o tem povedali. Skratka, ko se je Zrinski pridobil to ozemlje, so začeli kranjski deželni stanovi protestirati, ne, namreč logično. Izgubili so ozemlje. Ampak neuspešno, zdaj stvari so se pa spremenile leta 1671 po Zrinsko-frankopanski zaroti proti cesarju. Kaj se je seveda zgodilo? Oni so bili odkriti, izgubili so glave, izgubili so ozemlja in takrat deželni stanovi na Kranjskem začutijo priložnost, da dobijo spet nazaj to izgubljeno ozemlje. Sicer najprej so ta del tukaj, ki danes ki smo rekli v Sloveniji, so dobili, za ta ostalo območje se pa oni začnejo pravdati. In ta pravda tožba je trajala 1 stoletje, ampak je bilo neuspešno. Na koncu je komisija že skoraj sicer dala to nazaj Kranjski, ampak kaj so se odločili, ker je bilo to od krone, ne, od cesarja, so se odločili, dajmo nekaj zaslužiti, prodali so hrvaškim plemičem in to je nekako ostalo Hrvaško. Sicer še do prve svetovne vojne ni bilo točno določeno, še zmeraj se ni točno vedelo, zato so šele leta 1913 tukaj, kjer je danes se pravi Čabranka oziroma Kolpa, so zarisali katastrsko mejo in pač tako je ostalo. Ampak ne ves čas. Tudi po prvi svetovni vojni je bilo to območje dvakrat namreč upravljeno strani Ljubljane, oziroma slovenske strani, tako bomo rekli. Namreč od leta 1924 do 1928, ko so obstajale oblasti v prvi Jugoslaviji, ne, je slovensko ozemlje je bilo razdeljeno na ljubljansko oblast pa mariborsko oblast. In takrat od 24. do 28. je ta čabransko območje spadalo pod to ljubljansko oblast, smo rekli samo do 28. Po 28. pa ne več. V tem letu nastanejo banovine, v Jugoslaviji, Slovenija vsa spadala v Dravsko banovino in Hrvatije, se pravi Savska banovina, to, kar je danes večina Hrvaška, je dobila to ozemlje. Ampak samo eno leto. Od 29. in do 31. je bilo to ozemlje spet, kot smo rekli, pod Dravsko banovino, 31. je bila pa izravnava meje, so pa Dravski banovini sicer vzeli to čabransko območje, so ji pa dodelili črnomaljsko območje. Kar pomeni, da smo, recimo, temu, izgubili smo ta območje, smo pa zato dobili Belo krajino. Prav smo naredili trade. Nekako tako, ja, da so bili vsi zadovoljni.
Cool. In po drugi svetovni vojni se je pa potem dokončno ustalilo. Kjer ga je pa več? Kjer je večja? Bela krajina. Po mojem, da je več tega, ne? Ja. Pa je v redu, pa je bil cool deal. Po je v redu. Pa je bil cool deal. No, skratka, kot smo rekli, ta območje je še potem po prvi svetovni vojni dokončno pripadlo Hrvaški. Torej Kolpa oziroma Čabranka je postala ta naravna meja. V Čabru danes se pa deluje neko slovensko društvo, kjer se učijo, menda hrvaška oblast dovoli, da se v šolah učijo to lokalno narečje. To je neka specifična identiteta. Ja, mislim, da ne vem točno, ampak neki, po mojem, bolj podobno slovensk kot hrvašk, ne? Že zato, ker so kajkovci. Torej, prebivalci se zavedajo svojih slovenskih korenin, ampak se vse imajo za Hrvati. Se pravi, nekaj specifičnega je tukaj nastalo, kot smo rekli. Ne, se je božje, da imamo tam belo krajino, veš, zakaj, ker pol kura ne bi tako izgledala cool. Res je, pa bi malo hecno. Ja. Ja, že tako je bilo smo dosti časa dali zapravili za vse to. Jaz upam, da je bilo vsaj približno. To je prvi del. Ja, to je bil ta prvi del, sledita še 2 dela. Ja. In upajmo, da bo zanimiv. Meni je bilo zanimivo to. Zvedel sem, kje so tradi bili narejeni, zakaj Istra ni naša, čeprav bi mogla biti. Tudi če ti praviš, da ne, bi mogla biti. Tako. Ja. Drugače obstaja ena dobra knjiga z naslovom Kje se slovensko neha in hrvaško začne, ki govori prav ne samo o mejah, ampak tudi o prebivalcih in tako naprej. Taka zelo dobra stvar. No, pa s tem zaključimo oddajo. Tako je. Lep petek. Petek. Lepo se imejte. Enako. Uživajte. Čau.